Pes in želva. Pes in želva sta bila prijatelja. Tedaj je nastala huda lakota po vsej deželi. Nekega dne je prišel pes k svoji prijateljici želvi in jo je našel, ko je ravno jedla majhne sadeže. Vprašal jo je, odkud imaš to hrano, ki jo ješ? Leopard ima majhno drevo po imenu bujva in tam dobimo vsak dan sadeže, mu je odgovorila prijateljica. Draga prijateljica, vzemi še mene s seboj, ko boš šla tja, da si še jaz naberem sadežev, jo je nato poprosil pes. Želva je najprej odklonila, nato pa je rekla: Prijatelj, pri meni je tako, če mi pade sadež na hrbet, nikdar ne kričim. Pes je zagotovil: Tudi jaz ne bom kričal. Potem sta šla k onemu drevesu. Nenadoma se je zgoraj otrgal sadež in padel želvi na hrbet, vendar želva ni zavpila. Tedaj je eden padel tudi psu na hrbet, pes pa je zalajal: Hov! Ko je to slišal leopard, je pritekel in vse preiskal. Toda želva se je skrila na smetišče. Tedaj je začel iskati psa, a ga ni našel. Zato je še enkrat preiskal kraj, kjer je bila želva in jo je nazadnje našel pod smetmi. Zagrabil jo je in jo vrgel v ječo. Prav v tistem času so se na določenem kraju zbirale živali. Ko so bile skupaj, so poslale eno žival in ji rekle, naj gre po vodo. Tedaj je vzel pes dve polži hišici in jo držal v rokah. Kadar je kdo prišel po vodo, je udaril z obema polžjima hišicama skupaj. Brž, ko je tisti to slišal, je zbežal, posoda za vodo pa mu je padla na tla in se razbila. Tako so poskusile iti po vodo vse živali, toda niti eni se ni posrečilo priti nazaj na dvor zvrčen za vodo. Tedaj je želva rekla: Dovolite, da še jaz poskusim iti po vodo. Toda živali tega niso odobrile, rekle so namreč: Mi smo močnejše od tebe, če nismo prišle na cilj mi, kako boš pa ti? Nato pa so šle k vodi, da bi tam čakale na želvo. Tedaj je prišla tudi želva, natočila vode in jo odnesla na ramah. Komaj pa je naredila dva koraka, je pes udaril skupaj z onima dvema polžjima hišicama. Ko so to slišale druge živali, so vse zbežale, samo želva, ki ni mogla hitro teči, je ostala zadaj. Nato je prišel njim prijatelj pes, jo vzel in jo odpeljal k njej domov. Tako je pes rešil svojo prijateljico želvo.